Spoštovani obiskovalci in obiskovalke, lepo pozdravljeni na današnji, že četrti letošnji sobotni izobraževalni matineji Slovenske filharmonije. Moje ime je Gašper Muženič in danes si odr delim s člani Simfoničnega orkestra Filharmonije ter gostujočim dirigentom Alehom Perezom. Lepo prosim, še za en aplavz. Danes vam bomo predstavili en del programa, ki bo na sporedu na koncertu v sredo 22. maja v Galusovi dvorani. Danes vam bomo pa predstavili nekaj krajših odsekov iz teh del, povedali par, upam da, zanimivih stvari in pa predstavili delo in življenje skladateljev in skladateljice, ki so napisali ta dela, vsaj vkolikor je to pomembno za razumevanje del. Današnjo matinejo začenjamo z najmlajšim delom na programu, to je skladba Rokana iz leta 2008. Skladateljica Eun-Suk Chin, rojena 1961. v Južni Koreji, je to skladbo napisala po skupnem naročilu Simfoničnega orkestra v Montrealu, Filharmonije iz Seula, Bavarske opere in pa Pekinškega glasbenega festivala. Eun-Suk Chin je svojo glasbeno pot začela najprej kot samoukinja na klavirju, potem je glasbo, kompozicijo študirala v njeni rodni Koreji. Kmalu pa je po prejemu štipendije odšla na študij v Nemčijo, kjer se je potem tri leta izpopolnjevala pri znamenitem Giorgio Ligetiju. In prav Ligetije, kot je kasneje skladateljica povedala, bil odgovoren za nekakšno manjšo kreativno krizo v njenem ustvarjanju. Skladateljica je takrat v svoj kreativni proces, ki je prej temeljil na načelih postserializma, razgradila povsem na neke tonalne osnove, oziroma na zvočne osnove in potem z vsemi izkušnjami, ki jih je dobila med študijem v Evropi, začela kombinirati to z raziskovanjem tradicionalne glasbe iz različnih kultur, večinoma domorodnih kultur širom sveta. In prav to znanje, ki se ga je nabrala, je pri Eun-Suk Chin tvorilo en zelo, bi rekel, unikaten kompozicijski slog, s katerim je ne samo zaslavela po svetu, temveč prejela tudi številne nagrade. Eno od njih, nagrado sklada Ernst von Siemens, prejema prav danes na podelitvi v Münchnu. Če se pa ravno kar dotikamo dogajanja v Nemčiji, prav na današnji dan ima prav izvedbo svoje skladbe tudi naš skladatelj Vito Žuraj. Tako da skupaj z današnjo matinejo je to res en velik, pomemben dan v klasični glasbi. Kot sem rekel, Eun-Suk Chin se večinoma distancira od prav njenega, bi rekel, ozadja iz Koreje in ne strogo povzema glasbenega sloga iz azijskih korenin, ampak to meša z različnimi slogi po celotnem svetu. To bomo slišali, to njeno, recimo, unikatno izražanje v skladbi Rokana, ki pomeni soba svetlobe. Najprej bomo poslušali začetek te skladbe, vaše poslušanje pa bi rad usmeril na dva elementa. Poslušajte, kako se pojavljajo neki kontrastni elementi, neki močni elementi, ki vznikajo ven iz tihe spremljave. Opazujte pa tudi, kako različne orkestrske teksture se bodo pojavljale v tem kratkem odseku. Thank you.
Slišali smo začetek skladbe Rokana in težko je slišati, ko prvič se srečamo s to skladbo, ampak skladateljica v samem začetku predstavi ves material, iz katerega potem gradi celotno skladbo naprej. Skladba traja približno 20 minut in vsi gradniki so prisotni že v tej približno prvi minuti. Skladateljica si za svojo, recimo temu, paleto izbere 11 tonov, kot nekakšno tonsko vrsto. S to tonsko vrsto potem ne operira, kot so to delali serialisti, se pravi, se ne omejuje na neke določene poteke, ampak te tone vzeme samo kot nekakšno paleto, iz katere prosto jemlje manjše vrste, recimo temu nabore tonov. Včasih dela s 6, 7, 8 in vse pač do različnih 11 tonov. In iz teh 11 tonov potem gradi vse te materiale, kot smo jih slišali, recimo pasaže v godalih na začetku, so bile samo teh 11 tonov v obe smeri. Se pravi, nekateri so igrali navzgor in nekateri navzdol in tako naprej. Kot sem omenil, naslov Rokana pomeni soba svetlobe v sanskrtu. Navdih za to skladbo je skladateljica iskala pri dveh umetniških inštalacijah islandskega umetnika Olafurja Eliassona. Te dve inštalaciji ste se imenovali The Weather Project in pa Motion Notion. Pri Weather Project je umetnik v galeriji Tate Modern v Londonu postavil skoraj 30 metrov veliko umetno sonce, narejeno iz skoraj 1000 žarnic, in vabil ljudi, da lahko v zimskih mesecih, ko je bila ta inštalacija postavljena, pridejo v galerijo in se nastavljajo žarkom tega umetnega sonca. Koncept je bil pa nekako, da gledamo, kako se ne samo drugače počutimo ob svetlobi, ampak kako tudi različna svetloba vpliva na naše dejansko obnašanje in vedenje. Druga razstava Olafurja Eliassona, The Motion Notion, je pa delovala nekoliko drugače. Umetnik je postavil nekakšno serijo sob, po kateri so se obiskovalci prosto premikali, hodili pa so po poti, po nekakšni prvi iz desk, ki so bile postavljene po tleh. In pod temi deskami je bila vodna gladina, iz katere so se na stene okrog obiskovalcev potem projicirali različni svetlobni žarki, in tako so lahko obiskovalci v bistvu svojim premikanjem skozi prostor vplivali na svetlobo, ki je bila okrog njih. In prav ta igra svetlobe je Usokčin navdahnila, da je sama iz teh dveh sob svetlobe naredila še svojo, Rokano. Usokčin se ni tega lotila na način, da bi samo slikala neke impresije, kako se človek počuti, ko vidi to svetlobo v sobi, ampak se je lotila tega uprizarjanja svetlobe na zelo fizikalen način. Vzela je pojav svetlobe kot nekega nesnovnega pojava, nekega valovanja, ki se premika skozi prostor, se v prostoru preoblikuje in na to ga zaznamo svojimi čutili. In podobno se dogaja tudi z zvokom. Se pravi, Usokčin je vse pojave, ki se zgodijo s svetlobo. Lomljenje, razprševanje, interferenca, utripanje, migotanje je poskusila prikazati z glasbo, se pravi, skozi zvok. In zdaj bomo poslušali še kakšen način, kako Usokčin oblikuje to svojo zvočno svetlobo. Na samem začetku boste slišali močen orkestrski poudarek, o katerem bom več povedal malce kasneje. Potem pa sledi neka zelo blaga, milozvočna tekstura v godalih. Tako nekakšno skoraj negibno gibanje svetlobe, kako bi opisal. Potem pa se nadaljuje nek bolj motoričen del, počasen na začetek valovanja, neka druga tekstura. In vse to valovanje je seveda sestavljeno iz tistih 11 tonov, ki smo jih prej omenili. Thank you.
Samo... Samo zgradbo oziroma obliko celotnega dela je v Rokani precej težko zaznati. Zdi se, ko poslušamo, kot da se samo premikamo iz ene teksture v drugo, iz ene, recimo, svetlobne slike v drugo svetlobno sliko. Ampak, ker glasba vseeno kot umetnost temelji na času, skladateljica vseeno uporablja določene prijeme, kako nam daje občutek, da se vseeno premikamo naprej. To večinoma dela z nekakšnimi prehodi, gradienti, se pravi, ali počasi postopno povečuje glasnost, ali naredi, da se nekateri počasni elementi začnejo vedno hitreje pojavljati in tako naprej. S tem dobimo nekakšen občutek gibanja skozi čas, to gibanje pa konstantno prekinja te močni orkestrski udarci, kot smo ga slišali zdaj na začetku primera. Ti udarci lahko si jih predstavljamo kot nekakšne stebre na visečem mostu, iz katerega potem celotna skladba visi. In v naslednjem primeru bomo slišali enega od takih lokov, kako skladateljica počasi nabira in nabira zvok, ne nujno samo z povečevanjem glasnosti, ampak tudi z dodajanjem vedno več novih tekstur, torej se ena tekstura začne nalagati na drugo in tako naprej. Sedaj pa si poslušajmo še zadnji primer iz skladbe Rokana, preden se premaknemo na naslednjo skladbo na programu. Ta odsek, ki se ga bomo zdaj poslušali, je vsaj po mojem mnenju najbolj zanimiv. Podobno kot pri tem gradientu, pri tem crescendo, bomo slišali neko nabiranje, ampak Unsuk Chin ne dela tih gradientov samo na, bom rekel, samo s tipičnimi glasbenimi parametri. V primeru, ko ga bomo slišali sedaj, se recimo neko pulziranje v pihalih in trobilih na začetku pojavi odsekano, skoraj kot bi bilo naključno. Ampak s časoma, ko se glasba nabira in nabira proti vrhuncu, bomo slišali, da se tudi te pulzi začnejo urejati, kot bi nekako padali skupaj v tempo in vsi skupaj pulzirajo do nekega vrha. Ko ta vrh dosežemo, enega od teh stebrov, se glasba potem, bi rekel, porazgubi v nekakšno meglico, iz katere pa skladateljica potem zgradi prav en poseben efekt, ki se zgodi samo enkrat v tej skladbi. Še enkrat spomnim, skladateljica v to skladbo slika nekakšno svetlobo in v tem delu začne iz celotnega orkestra igrati samo en sam ton, se pravi, cel orkester igra isti ton, zveneči cis. Če si sposodimo recimo primerjavo iz svetlobe, to bi bil kot nekakšen laserski žarek, ki ga Unsuk Chin gradi potem do še enega od teh svojih strukturnih stebrov. Thank you.
Zdaj pa se vrnimo malce bolj nazaj v zgodovino in si pogledamo še en malo drugačen modernistični pristop do kompozicije. Takšen, kot ga je imel ameriški skladatelj George Crumb. Crumb se je rodil leta 1929 v zahodni Virginiji in se je z glasbo srečal že pri zelo v rani mladosti. Njegova oba starša sta bila ali profesionalna glasbenika, oče je pa celo učil glasbo. Tam je George Crumb prvič slišal glasbo Claude Debussyja, Gustava Malarja in Bele Bartoka in kasneje je tudi izjavil, da so prav ti trije skladatelji predstavljali nekako največji vpliv na njegovo umetniško ustvarjanje. Kar je zanimivo, pač vsi ti skladatelji niso pisali v takšnem slogu kot George Crumb, ampak vseeno je Crumb našel nekatere, bom rekel, domislice v njihovi glasbi, ki jih je potem pridoma rad vključeval v svojo. George Crumb je bil eden od pomembnejših avantgardnih skladateljev ameriške klasične glasbe. Uporabljal je številne tehnike, ki so bile, bom rekel, tako napredne oziroma ki so zahtevale tako natančen zapis, da je Crumb vse svoje partiture napisal, jih je za orkester samo pet sicer, ampak vse partiture je pisal z roko, se pravi, vsako partituro je skrbno narisal in naredil zelo umetelno izdelan rokopis. Tehnike, ki jih je uporabljal, so recimo razširjene izvajalske tehnike oziroma igranje inštrumentov na neobičajne načine. Prepariral je inštrumente oziroma navadne inštrumente je spreminjal na način, da so delali drugačen zvok. Uporabljal je aleatoriko oziroma nekakšno naključno igranje in izbiranje tonskega materiala in pa elektronsko je ojačeval inštrumente. Vse te tehnike bomo lahko slišali v njegovi današnji skladbi A Haunted Landscape. Ta naslov bi lahko prevedli kot krajina duhov ali mogoče pokrajina, kjer straši. Skladatelj je za to skladbo sicer poudaril, da ne gre za nekakšno programsko delo. Če lahko citiram, želel sem le izpostaviti nek specifičen občutek, ki sem ga doživel med potovanji po delu. Nekateri kraji na našem planetu so prežeti z auro skrivnostnosti. Crumb nadaljuje, da se živo spomni šoka, ko je prepoznal v sebi občutek, ko je bil recimo v Španiji in je v tisti pokrajini prepoznal, da se je podobno počutil, kot ko je bral poezijo Federica Garcia Lorke. Podobno se mu je zgodilo recimo med potovanjem po Jeruzalemu ali ko je bil v preročišču v Delfih v Grčiji. Podobno se mu je pa zgodilo tudi celo v njegovi rodni državi v zahodni Virginiji, kjer je rekel, da se prav čuti duhove indijancev, ki so stoletja prej živeli na tistem območju, preden so jih pregnali med širitvijo Združenih držav na zahod. Se pravi, vse te občutke je Crumb po mojem mnenju mojstrsko ujel v svoji skladbi, ki na momente deluje kot nekakšna glasba iz filma. Poslušajmo, kako zveni začetek te skladbe. Thank you.
Kot v prejšnji skladbi v Rokani skladateljice Unsuk Chin, je tudi George Crumb za svojo skladbo izbral nek omejen material, iz katerega je tvoril svojo skladbo A Haunted Landscape. Sicer za razliko od Chin, Crumb ni izbral prav tonov, ampak določene intervale. Omejil se je predvsem na bolj disonantne intervale, na tri tonus, malo sekundo in veliko septimo. In potem iz teh materialov gradi tako skakajoče sekvence, kot smo jih slišali recimo v harfi, ali pa povezane skrivnostne melodije, kot je bila melodija v flavtah, ki smo jo slišali. Crumbovo delo je zelo zanimivo tudi zaradi inštrumentacije. Ne samo, da imamo zelo veliko orkestrsko zasedbo, imamo tudi dve posebnosti. Prva teh posebnosti sta dva solo kontrabasa, ki imata najnižjo struno uglašeno na subkontra B. Ta dva kontrabasa potem ta ton igrata skozi celotno skladbo in dajeta na kakšen zlovešč pedal, ki konstantno polni zvočno sliko. Druga posebnost pa so, bom rekel, skoraj brezštevni tokalni inštrumenti, ki jih je uporabil. Mislim, da vseh skupaj, če sem prav seštel, je kar 45, se pravi za eno manjše skladišče, in bi jih samo par izpostavil, če lahko slišimo en kratek primer, kako zvenijo. Imamo recimo brazilski boben kujka. Karibski jekleni boben. Ta se je izgubil očitno. Obljubimo, da do premiere bo na odru. Imamo tudi neke sorte oprekel, ki prihaja iz Apalačije, oziroma Dulcimer, skladivci. Pojavi pa se tudi prav poseben inštrument, ki prihaja iz Kambodže, imenuje pa se Angklung. V prvem primeru smo lahko slišali, kako iz te tihe spremljave vznikajo posamični elementi, tudi nekateri od teh inštrumentov, ki ste jih zdaj slišali. Ampak težko bi pa rekli, da v Crumbovi skladbi najdemo nek stalni motiv, ki pač vodi dogajanje. Bolj se zdi, da Crumb uporablja manjše, krajše motivčke, ampak ti motivi bivajo vsak v svoji teksturni, rekel, krajini, ki jih združuje šele celotna schema dela. Samo en motiv je, ki ga lahko najdemo na, bom rekel, večjih mestih oziroma skozi skladbo. To je motiv, ko se en ton ponovi petkrat. Ta motiv smo lahko že slišali, ampak najbolj prominentno, najbolj pomembno pa se pojavi v samem vrhu skladbe, ki je nekje na dveh tretjinah oziroma na zlatem rezu. Poslušamo, kako se sam vrh loka skladbe zgodi, gradi pa se seveda ves material iz tistih disonantnih intervalov in pa z nastopom oziroma hkratnim pojavljanjem tega pettonskega motiva. Slišali smo prej začetek skladbe,
Zdaj smo slišali njim vrh. Zadnji primer iz te skladbe pa bi bil prav zaključek. Skladba se konča precej drugače, kot se je začela. Sicer gre za neko tiho slikanje, ampak čustveno gledano je povsem drugačno kot tista nekoliko strašljiva podoba, ki jo je Crumb ustvarjal na začetku skladbe. Na koncu se pojavi zelo nežno, blagozvočno slikanje, menjanje akordov v godalih. Vmes med tem slikanjem pa vznikajo ta petonski motiv, ki smo ga ravnokar srečali. Pojavljajo se pa še določeni atonalni impulzi, kakšna paralelna sozvočja v pihalih in tako naprej. Vsa ta slika nas mora spomniti na neko drugo zelo pomembno skladbo v zgodovini. To je The Unanswered Question od Charlesa Ivesa, ki podobno deluje, se pravi iz neke zelo nežne slike vznikajo atonalni elementi. Tako se torej konča skladba A Haunted Landscape Georgia Crumba. Prej sem omenil skladatelja Charlesa Ivesa z njegovo skladbo The Unanswered Question. Ives je tudi eden od skladateljev, ki bo na programu v sredo. Danes si bomo na koncu naše matineje pogledali še njegovo skladbo Three Places in New England, oziroma Trije kraji v Novi Angliji. Še prej bi rad povedal par stvari o Charlesu Ivesu, ki je bil zelo zanimiv človek in je imel, bom rekel, zelo močen vpliv na ameriško klasično glasbo in klasično glasbo na splošno. Ni imel klasične izobrazbe, oziroma formalne glasbene izobrazbe. Rodil se je v Connecticutu 1874. Njegov oče pa je bil vodja vojaške godbe še iz časa državljanske vojne v Ameriki. In prav, ko je bil na vajah in na stopih očetove godbe, je ne samo dobil nekakšno osnovno znanje glasbene teorije, predvsem je bil izpostavljen zelo širokemu naboru pesmi, napevov, skladb, ki jih je potem pridoma uporabljal v svojih delih skozi celotno kariero. Sicer zdaj omenjam kariero kot skladatelj. En način jo je Charles Ives imel, ampak ne res profesionalne. Z glasbo se je v bistvu ukvarjal kot ljubitelj, povsem amatersko. Po izobrazbi je bil pravnik, ukvarjal se z zavarovalniškim pravom in v bistvu je naredil svoje zavarovalniško podjetje in si naredil pravo malo bogatstvo kot
potem lastnik podjetja. To bogatstvo je k sreči, bom rekel, na veliko zapravljal tako, da je pomagal na skrivaj financirati izvedbe ne samo svojih del, temveč tudi številnih del njegovih sodobnikov, se pravi drugih avantgardnih skladateljev. Eden od njih, ki je potem postal zelo pomemben za današnje prepoznanje Charlesa Ivesa kot pomembnega skladatelja, je bil Henry Cavell in dirigent in skladatelj Nikolas Slonimski. Predvsem Cavell, ki je takrat naredil revijo New Music, ki je bila zaslužna za marsikatero naročilo tak v tistem času, je od Charlesa Ivesa prejemal znatne vsote, danes pretvorene v desetine tisoče evrov, samo zato, da so lahko revijo tiskali in jo širili po Ameriki. S tem je Charles Ives, če lahko o Aaronu Copelandu govorimo kot o nekakšnem očetu ameriške klasične glasbe, je Charles Ives definitivno njen botr. Hkrati, ob vsej tej dejavnosti, je pa tudi sam pisal svoja dela. In Charles Ives, njegova druga posebnost je, da je bil velik eksperimentator z glasbo in z glasbenimi tehnikami. Zdaj, v zadnjem času se pojavlja nekaj dvomov glede datiranja, ampak če so navedbe resnične, je Charles Ives bil prvi, ki je v bistvu izumil marsikatero tehniko, včasih celo desetletje pred drugimi skladatelji, ki smo jih prej, oziroma ki so splošno znani potem, da so tehniko izumili. In vse to se je zgodilo v relativno kratkem obdobju. Charles Ives je 1907. Doživel močan srčni napad, ki ga je k sreči preživel in nato začel ogromno energije posvečati za pisanje glasbe. 1918. Le 11 let zatem je doživel še en srčni napad, po katerem je praktično nehal pisati glasbo. Ne vemo, kako je to povezano, ampak k sreči smo imeli to kratko 11-letno obdobje, v katerem je nastala tudi današnja skladba, oziroma skladba, ki jo bomo danes slišali. Po tem drugem srčnem napadu se je začelo počasno populariziranje njegove glasbe. Po letu 1927 pa je nekega dne prišel iz svoje sobe in ženi rekel, da nič več ne zveni prav in preprosto nehal pisati glasbo. Edino, kar je še počel do konca svojega življenja, približno 2 desetletji kasneje, je, da je popravljal svoje dela, delal na revizijah in pa seveda skrbel za nekatere svoje izvedbe in izvedbe del svojih kolegov. Ivesova glasba je tako prišla v splošno javnost šele potem, ko je nehal pisati. In ko je prišla, je naletela na zelo mešane odzive. Podobno kot Igor Stravinski, tudi njegova glasba zaradi svoje, bom rekel, močne eksperimentalnosti oziroma šokantnosti doživela pri občinstvih večinoma negativne odzive. Njegovi sodobniki in tudi skladatelji, kot recimo kasneje Stravinski in Schoenberg, pa sta zelo močno hvalila Ivesa kot osebnost na področju klasične glasbe. Ena od značilnosti v Ivesovi glasbi je, da je močno mešal, se pravi, tiste skladbe, ki smo jih slišali na začetku kot nekakšno glasbeno tkivo Amerike, v svoje kompozicije. In to je naredil tudi pri Three Places in New England. V tem triptihu, tri stavki, ki vsak opisujejo en ločen kraj, je res vplet vse te melodije in s tem kaže nekako, kakšno je zgodovinsko ozadje teh krajev in dogodkov, pa tudi, kakšno je v bistvu časovno in geografsko poreklo te glasbe. Zdaj si poslušajmo del prvega stavka. Prvi stavek govori o obeležju, bronastem spomeniku, ki govori o neki bitki iz ameriške državljanske vojne. V tem napadu je regiment poveljnika Shawa, tako se tudi imenuje stavek, neuspešno napadel trdnjavo južnih vojakov. Ta regiment je bil sestavljen povsem iz afroameriških vojakov in je bil šele drugi regiment, ki je bil takšne sestave. Charles Ives, njihov napad, ki je bil neuspel, slika nizko moralo vojakov z neenakomernim in neusklejenim poliziranjem bobna in ostalega orkestra. Vse skupaj pa slika, kot bomo videli, zelo značilno za Ivesa, v taki zanimivi mešanici. Po eni strani imamo lepe, tipične melodije, vse te melodije so ali afroameriški napevi, črnske delovske pesmi iz plantaž, ali pa recimo godbene vojaške koračnice. Zraven pa imamo še drugo teksturo, to je pa neko relativno atonalno spremljanje v drugem orkestru, zdaj, v preostanku orkestra.
Slišali smo en del prvega stavka, zdaj pa se si pogledamo še drugi stavek. Putnamov kamp, oziroma kamp generala Putnama, kot je naslov drugega stavka, je povsem kontrasten, kot kar smo slišali zdaj. Stavek prikazuje dogajanje v vojaškem kampu, kot ga vidi majhen deček. Charles Ives napiše celotno zgodbo v partituri o tem, kako nek majhen deček potem odide iz vasi, oziroma iz tega vojaškega kampa, in zaspi v bližnjem gozdu. Med sanjami pa vidi vojake, ki hodijo in nekakšno boginjo svobode, oziroma simbol svobode, to poosebljeno ameriško Kolumbijo, ki jih naproša ne samo, da ne pozabijo na to, za kar se borijo med državljansko vojno, ampak tudi, da ne pozabijo na strašno ceno, ki jo plačujejo za to. Potem se, kot gre zgodba stavka, deček zbudi, ko sliši prihod vojakov v kamp in se vrne nazaj v vas, kjer se pridruži vsesplošnemu rajanju. Ta dogodek naj bi se zgodil na 4. julij, ameriški dan neodvisnosti. In slišali bomo, začetek tega stavka je v bistvu neka druga Ivesova skladba, Country Band March, ki jo je napisal 1904. In kot je tipično za Ivesa, potem začne to koračnico mešati še z drugimi napevi, ki bi si jih lahko popevali ali požvižgavali vojaki, ljudskimi pesmimi, ki bi jih peli ljudje in tako naprej. Zgodi pa se še ena stvar. Dogodek, anekdota, ne vemo, če je resnična, a vendar, pravi, da je mladi Ives nekega dne, ko je bil še, mislim, da je imel 6 ali 7 let, je sedel na mestnem trgu in godba njegovega očeta je prečkala ta trg. Hkrati pa je, ne vedoč za tisto godbo, isti trg prečkala še posem druga godba. In ta dva orkestra sta se srečala, vsak je igral svojo glasbo in šla drug mimo drugega, nastala pa je neka strašna kakofonija dveh različnih pesmi, ki hkrati igrata. In prav ta dogodek je Charles Ives naslikal potem na koncu tega stavka, tega dela žal danes ne bomo predstavili, ampak gre za nek strašen kaos, v katerem Ives potem pripelje še melodijo narodne himne Amerike. Po dveh zelo ekstrovertiranih, naven obrnenih stavkih, ki jih, navdih za katere je imel v ameriški zgodovini, se Charles Ives v tretjem stavku obrne navznotr na neke lastne, osebne impresije. Tretji stavek z naslovom The Housatonic at Stockbridge, oziroma reka Housatonic pri mestu Stockbridge, opisuje dogodek, ki ga je Ives doživel na svojem poročnem potovanju svojo ženo Harmony. Hodila, se pravi, zapisal je svojo impresijo v zgodnji verziji partiture, potem je pa to spremenil, se pravi, izbrisal ta tekst in ga nadomestil z neko pesmijo. Njegov originalni tekst se je glasil: hodila sva po jasah ob reki in zaslišala oddaljeno petje iz cerkve za reko. Meglice se še niso dvignile iz rečne struge in baru tekoče vode, bregov in brestov ne bom nikdar pozabil. To slikanje je v glasbi zelo dobesedno, tudi za Ivesa,
Se pravi, gladino vode in migotanje meglic uprizori z drhtenjem v godalih. Zgodba pa pravi, da se vmes tudi med sprehajanjem so se odprla vrata v bližnji cerkvi na nasprotni strani reke in slišal se je nek cerkveni napev skladba Dornans. To melodijo Ives vzame kot glavni melodični domislek v tem stavku, ampak je ne samo dobesedno ponovi, ampak jo prosto preoblikuje, kakšne dele ponavlja, obrača in celo sopostavlja, se pravi, da hkrati dva različna dela melodije začneta igrati. Vse skupaj se nabira v nekem velikem loku, ki doseže zelo disonanten vrh, ko spet začne mešati različne teksture. In ta vrh naj bi simboliziral, da se ta reka na koncu izlije v Atlantski ocean. Zdaj si pa poslušamo del tega, kar je Charles Ives slišal na svojem sprehodu. Zgodba tega zadnjega, precej kratkega stavka je, kot sem že povedal, zelo preprosta. Na nasprotnem bregu se odprejo vrata cerkve in Charles Ives sliši neko melodijo med sprehodom svojo ženo. Sicer bral sem magistrsko nalogo nekega dirigenta, ki je pisal o izvajanju Charlesa Ivesove glasbe in ta dirigent je šel obiskat ta kraj. In je ugotovil, da ne samo, da se zvoka iz cerkve ne sliši niti na drugo stran ceste, sama cerkev je približno 400 metrov oddaljena od reke. Tako da Charles Ives ni niti videl cerkve, kaj šele, da bi jo slišal. Zdaj, ne pravim, da je Charles Ives lagal ali da se je narobe zapomnil stvari. Pri Ivesu ne smemo gledati na neko dobesedno razlago, recimo pač govoril sem, da svojimi stavki v tem delu je sicer opisoval neke zgodovinske dogodke, ampak ni opisoval teh zgodovinskih dogodkov zaradi njihove osebine, ampak se predvsem zaradi simbolične vrednosti, ki so jih imeli. In Charles Ives zaradi svojega pomena, ki sem ga povedal prej, je praktično skoraj nekakšen mit o pravem ameriškem človeku, o nekom, ki je trdno delal, imel velike uspehe s svojim delom, je samo odgovoren za bogatstvo, ki se ga je ustvaril in ga porablja tako, da daje skupnosti oziroma pomaga drugim ljudem. In s tem v mislih ne smemo gledati, pa če je Ives samo hotel naslikati neke impresije, ampak kaj je hotel povedati o Ameriki iz istega časa. In prav s tem pogledom je res zelo efektiven skladatelj, ne samo s tem delom, ampak tudi z marsikaterim drugim, ki ga je pustil za seboj. To je bil zadnji odsek in zadnje delo, ki smo ga pripravili danes za vas. Na programu v sredo bosta še dve izjemno dobri deli. Eno je od Bedržiha Smetane Vltava, znamenita skladba, o kateri ni potrebno veliko povedati. Drugi pa je prvi koncert za klavir in orkester našega slovenskega Janeza Matičiča. Obe skladbi sta več kot vredni poslušanja, tako da vsi lepo, toplo vabljeni na koncert v sredo, kjer boste slišali ne samo te dve skladbi, ampak tudi današnje tri skladbi v njihovi celoti, kot si zaslužijo biti slišane. Na koncu pa se najlepše zahvaljujemo, da ste z nami delili to sobotno dopoldne in upamo, da se vidimo na koncertu. Prosim lepo pa še za en aplavz orkestru in dirigentu. Hvala lepa.